Pozdravljeni. Marsikdo mi napiše mail s sporočilo, če mu lahko pomagam poiskati poslanstvo. Da je izgubljen in da se ne najde. Rada bi vam povedala, da to ni nič narobe. Eni se najdejo že kot otroci, drugi kot najstniki, eni ko končajo fakulteto, eni ko zamenjajo nekaj delovnih mest, eni ko grejo šele v penzijo, no nekateri pa tudi nikoli. Poznam tudi takšne, ki so že v penziji in še vedno krivijo vse druge za njihove neuspehe. Zato sem res vesela, če me že mladi kontaktirajo in takrat vem, da si res želijo živeti življenje in biti sami kreatorji svojega življenja. Naj vam tudi povem, da sem svoje poslanstvo našla nekje pri 35. letu starosti in sem danes presrečna, kajti danes vem, kaj je moja naloga na tem planetu. Vsak od nas ima nalogo in to je pomembno, da spozna in uživa življenje. Poslanstvo je zelo, zelo, zelo široka tema. In res mislim, da če delaš dobro, sprejemaš izzive, poslušaš nasvete, si dovoliš biti voden, da slej ko prej zelo jasno veš, kaj je tvoje poslanstvo. Ok, bi vam pa vseeno rada pomagala, da se temu najbolj približate. Ko sem malce nesigurna, rada to vajo ponovim in tudi to prakticiram z mojimi sodelavci v podjetju Skaza. Saj veste, enim pomaga, drugi pač potrebujejo več časa, pa nič za to. Ok? Naredili bomo vajo, ki bo trajala približno 7 minut. Predlagam, da si mogoče pred to vajo vzamete že zvezek in pisalo in da si boste potem napisali tiste odgovore, ki jih boste dobili na seansi. Ok? Zmenjeno. No, sedaj vas pa prosim, da se skupaj sprostimo. Ne rabite me gledati, samo sledite mojim navodilom. Zaprete oči. In si dovolimo, da slišimo svoje dihanje. Osredotočimo se na dihanje in bomo skupaj naredili vdih. Naredili bomo 3 vdihe. Vdihnemo skozi nos, ljubezen, srečo. In izdihnemo skozi usta. Skrbi, bolečine. In to vajo ponovimo 3-krat. Vdihnemo skozi nos. Izdihnemo skozi usta. Vdihnemo skozi nos. Izdihnemo skozi usta. In še enkrat. Vdihnete skozi nos. Ljubezen, srečo, radost. Izdihnete skozi usta, bolečine, skrbi, žalost. In to je čas, ki je namenjen samo nam. Sedaj se predstavimo v čas našega otroštva. Ko smo hodili v osnovno šolo, ko smo bili zelo, zelo, zelo srečni. Spomnimo se svojega doma, blokov, hiš, igrišča, prijateljev. Sprehodimo se malce po ulici in si oglejmo, kje smo preživljali svoje otroštvo. Sprehodimo se do osnovne šole in ko hodimo do šole, slišimo smeh, igro, ptičke in počutimo se tako lahkotni, srečni in zadovoljni s svojim življenjem. Stopimo do šolskega dvorišča in zagledamo otroke, kako se igrajo. Pravi užitek jih je gledati. No, med temi otroci zagledamo sebe. Ko smo bili stari nekje 10 let. Kakšni ste? Kakšni smo?
dajmo se opazovati. Spomnimo se, zakaj smo tako srečni. Kaj nas je tako razveseljevalo? Stopimo do tistega otroka in ga pogledamo globoko v oči. Globoko ga pogledajte. Zelo sta vesela, ker sta se srečala. Primimo to deklico, fanta za roke. In jo ali ga vprašajmo. Kaj si želiš postati, ko boš velik ali velika? Samo poslušajmo jo ali ga, kaj nam bo odgovoril. Lepo se mu zahvalimo, močno ga objamimo in mu povejmo, da ga imamo zelo, zelo, zelo radi. Spustite tega otroka, pomahajmo mu in stopimo za ograjo otroškega igrišča. Na drugi strani pa čutimo, da nas nekdo opazuje. Obrnemo se in vidimo sebe, ko smo stari 80 let. Počasi se približamo starki ali starcu in jo ali ga samo opazujemo. Kakšna je? Kakšni ste? Kakšni smo? A smo si všeč, kar vidimo? A se dobro počutimo, ko stojimo zraven te osebe? Ponudimo ji roki in jo poglejmo globoko v oči. Najprej se ji zahvalimo za vse, kar je naredila za nas v življenju. Povejmo ji ali pa mu, da jo imamo zelo, zelo, zelo radi. In na to vprašamo to osebo. Kaj obžaluješ v življenju? Kaj je to, kar si želela ali želel, pa nisi dosegla ali dosegel? Samo poslušajmo, kaj nam bo starka ali starec odgovoril. Zdaj bomo tej isti osebi postavili tri pomembna vprašanja. Da sem srečna, srečen. Kaj je tisto, kar v tem momentu moram prenehati delati? Poslušajte osebo, poslušajmo jo in se ji zahvalimo za odgovor. Drugo vprašanje. Da živim izpopolnjeno življenje. Kaj je to, kar od danes ali pa od tega trenutka je prav, da začnem delati? Poslušajte jo, poslušajmo se. Zahvalite se starcu ali starki, ko vam poda odgovor. In tretje vprašanje. Kaj je to, kar lahko spremenim v svojem življenju? Zahvalimo se ponovno starki ali starcu in ji obljubimo, da bomo točno to naredili. Še enkrat jo ali ga močno objamimo in čas je, da se poslovita. Zelo lepo nam je pri srcu in čutimo, da je prišel
tisti trenutek, ko bomo živeli svoje srečno življenje. Počasi odpremo oči in ostanemo še kakšno minutko s temi pozitivnimi občutki, ter napišemo v zvezek odgovore, katere smo dobili. Prosim, poglobite se v besede in si recite: verjamem vase, vem, da zmorem in vem, da sem krasna oseba, ki živi svoje poslanstvo. To vajo lahko ponavljate vsake toliko časa, takrat, ko začutite, da ste nesigurni, ali samo čutite, da potrebujete notranjo potrditev. Verjamem v vas in verjamite vi, da se vse da, s pravo voljo do odgovorov, ki jih potrebujete. Želim vam krasen dan.